Že stoletja je zlato cenjeno ne le zaradi svoje lepote in leska, temveč tudi zdravilnih učinkov. Slednjega se dobro zavedajo tudi pri kozmetiki Afrodita, zato so njegove sestavine pridno izkoristili za razvoj linije produktov, ki ima izjemne učinke proti staranju kože. Danes tu predstavljamo proizvode kozmetike Afrodita, popolnoma novo linijo z imenom Gold 24-karatnim čistim zlatom. To je linija, ki je namenjena zrelim kožam, kožam, ki so suhe, tudi masne in pa normalne kože. Produkti linije Gold 24K so ampule z visoko koncentrirano vsebnostjo aktivnih učinkovin, dnevna in nočna krema ter luksuzna maska namenjena obrazu, vratu in dekolteju. Zato je bilo cenjeno že pri starodavnih civilizacijah, opazen pečat pa je pustilo tudi v starem Egiptu. In tudi Kleopatra je znala ceniti zlato. Celo je verjela, da ji zlato prinaša osebno srečo, da odganja zle duhove in da ji podarja mladosten videz. Zato naj bi po nekaterih virih celo vsak večer zaspala zlato masko na obrazu. Kdaj bo začela, si že začela uporabljati produkte proti staranju? Ne, še ne. Trenutno uporabljam Afrodito, ampak kamilico za mlado kožo. Mislim pa, da bom začela tam, ko bom začela čutiti, da se že kaj razvija, ne? Da dobijam kakaj gubice v to. Koliko pa kaj sama, recimo, hodiš v same kozmetične salone, pa potem domov odneseš cel paket najbrž ga, ne? Ja, tako, kadar grem v kozmetiko Afrodita, v njihove salone, potem ja. Koliko let že uporabljate, poznate kozmetiko Afrodita, ste ljubiteljica? Pravzaprav sploh ne rabim prav dobro razmišljati, koliko let že poznam kozmetiko Afrodito, ker je skoraj dobesedno od rojstva. Se spominjam flašk pa blagovne znamke, ko sem še racala po trgovinah, ampak uporabljam jo pa čisto zares kakšnih 20 let. Nekatere izdelke, na katere sem se očitno čustveno navezala in so še vedno na mojih policah v kopalnici. Zlato se je uporabljalo tudi v kitajski tradicionalni medicini, saj so verjeli v njegove pozitivne učinke. Poleg tega, da na kožo deluje pomlajevalno, regenerira in hkrati aktivira življenjsko energijo či, odstranjuje blokade v telesu in pomaga sproščati celoten organizem. Zato ni dvoma, da je tudi Afroditina linija Gold 24K več kot odlična izbira za vsak tip kože. Je to tudi dobro darilce morda? Seveda. Zdaj je čas obdarovan, prihaja december, božič, novo leto in predvsem tu apeliram, če smem tako reči, na moške, da lahko svojim boljšim polovicam za lepo darilo privoščijo izdelke iz linije Gold, kozmetike Afrodita, zraven pa, ker sem ženska, točno vem, lahko dodajo tudi kakšen kos nakita.